ušesih tistih, ki so pogumno pisali zgodovino slovenske osamosvojitve. A kaj, ko po skoraj 30 letih samostojne države te Cankarjeve besede zarežejo še vedno globoko in nam dajo misliti. Takole je zapisal Ivan Cankar. Jaz, bratje, pa vem za domovino in mi vsi jo slutimo. Kar so nam siloma vzeli, za kar so nas ogoljufali in opeharili, bomo dobili povrnjeno in poplačeno s toterimi obrestmi. Naša domovina je boj in prihodnost. Ta domovina je vredna najžlahtnejše krvi in najboljšega življenja. Spoštovane in spoštovani, slavnostni govornik je poslanec v Evropskem parlamentu in predsednik prve slovenske demokratične vlade, gospod Lojze Peterle. Spoštovani gospod predsednik Republike Slovenije, dragi ministri osamosvojitvene vlade, poslanci Demosa in sedanji poslanci, dragi sedanji in takratni župan občine Kočevje, dragi veterani vojne za Slovenijo, dragi svojci padlih borcev za Slovenijo, dragi predsednik osamosvojitvene vlade Hrvaške, dr. Franjo Gregorič, spoštovani veterani iz Hrvaške, gospe in gospodje, Slovenke in Slovenci. Prav tu sem stal 17. decembra 1990, en teden pred zgodovinskim plebiscitom za samostojno in demokratično Slovenijo. Kot predsednik vlade sem bil soodgovoren za pripravo obrambe naše poti do najvišjega narodno-političnega cilja slovenskega naroda, samostojne in demokratične države. Čutim dolžnost, da vam povem, zakaj mi je takrat ob pogledu na prvi postroj brigade Moris v družbi z ministrom Bavčarjem in Janšo ter Krkovičem in Omanom prvič zadišalo po slovenski vojski. Dovolite mi, da vam povem zgodbo o njej. Na dan izvolitve vlade 16. maja 1990 je začela teritorijalna obramba Socialistične republike Slovenije izvajati dan prej izdani beograjski ukaz in predala slovensko orožje Jugoslovanski ljudski armadi. Teritorijalna obramba generala Hočevarja ni obvestila o tem ne že delujoče demokratične skupščine in tudi ne vlade oziroma njenega mandatarja. V tem za ideološke tehnokrate tehničnem aktu smo prepoznali prvi akt vojaške agresije na Slovenijo. Na pot osamosvojitve smo se odpravili goloroki. Naslednji dan, 17.5.1990, sta ministra Igor Bavčar in Janez Janša poverila priprave na obrambo Tonetu Krkoviču. Pod različnimi imeni, eno od teh je bilo MSNZ, se je pod formalno lupino teritorijalne obrambe z novo vsebino in novim poslanstvom začela razvijati resnična slovenska vojska. Zgodila se je ena od ključnih preobrazb v smeri slovenskih ciljev. Zgodil se je vsebinski, konceptualni in organizacijski prelom s teritorijalno obrambo Socialistične republike Slovenije, ki je bila podsistem Jugoslovanske ljudske armade. Zgodila se je bistvena diskontinuiteta. Brez nje se ne bi tu danes ničesar spominjali. Do oktobra istega leta je bilo tako za obrambo organizirano moštvo, ki je štelo čez 20 tisoč ljudi. Zato smo lahko en teden pred plebiscitom pokazali Sloveniji, Jugoslaviji in svetu, da hočemo zavarovati našo pot v samostojnost tudi po vojaški poti. Zato smo 26.6.1991 na dan napada Jugoslovanske ljudske armade po proglasitvi neodvisnosti bili pripravljeni na obrambo in zato smo tudi zmagali. Gospe in gospodje, to je bistveni del zgodbe o slovenski vojski. To ni fake news. Ko sem s ponosom gledal pred seboj prvi postroj brigade Moris, nisem razmišljal o zaščitni brigadi Edvarda Kardelja Krištofa,
ali je v neki razvojni skupini, še vedel nisem za njo. Pač pa sem videl ljudi, ki so bili pripravljeni dati življenje za svobodo Slovenije. Tam niso stali ljudje po črki zakona o teritorialni obrambi, ampak prostovoljci, tisti, ki so na vprašanje, ali so se pripravljeni boriti za demokratično in samostojno Slovenijo, odgovorili z jasnim da. Če mi je takrat zadišalo po slovenski vojski, mi zato, ker sem jo videl, vedel za njen namen in čutil njeno srce. Videl sem resnično slovensko vojsko, ki je nastala po volji nove slovenske demokratične oblasti. Ta je poskrbela tudi za njeno oborožitev. Sedež te oblasti bil v Ljubljani, ne v Beogradu, v Moskvi ali kje druge. Tisti, ki so stali tu, se kasneje borili in zmagali. Niso bili tu za obrambo ideologije, ene partije ali paralelne ekonomije Kočevske Reke, ampak v bran demokratično izražene volje slovenskega naroda. Ta se je izrekla za demokracijo in samostojnost najprej s podporo nosilcu tega programa Demosu na prvih demokratičnih volitvah, nato še s plebiscitom, slednjega brez prvega ne bi bilo. Vesel sem, da je bil predsednik države in vrhovni poveljnik slovenske vojske gospod Borut Pahor pred nedavnim povsem jasen, ko je rekel, da teritorialna obramba SRS ni neposredna predhodnica slovenske vojske in ni bila ustanovljena v podporo osamosvojitve. Slovenska vojska je stara 28 let, toliko je star tudi konec teritorialne obrambe Socialistične republike Slovenije. Dragi borci, veterani, dovolite mi retorično vprašanje. Kdo bi nas pa branil pol leta pozneje, če ne bi stali tu tistega hladnega decembrskega dne, pripravljeni na vse? Goloroka, razorožena teritorialna obramba generalna Hočevarja, verjetno ne. Njen konec se je zgodil, ko je predala orožje in obrnila hrbet Sloveniji in njeni novo demokratično izvoljeni oblasti. V imenu vlade, ki je prevzela operativno breme osamosvajanja in svoje delo odgovorno opravila, odločno odklanjam vsakršno manipulacijo z resnico obrambi Slovenije in omaleževanje dostojanstva tistih, ki so stali tu ali se kasneje borili za svobodo Slovenijo ali za njo celo padli. V obrambi Slovenije smo bili enotni in borili smo se za skupni cilj, za našo svobodo, dostojanstvo in čast. Z roko v roki sta se borili slovenska policija in slovenska vojska. Ne za revolucionarnimi nameni, ne za oblast, ne za stranko, ne za to, da bi polnili z rojaki kakšna kočevska brezna. Šlo je za osvoboditev naroda in njegove države, ki je doživela vojno agresijo. Če tudi je takratna jugoslovanska ustava zagotavljala pravico do samoodločbe. Nevredno, nečastno in škodljivo je danes umetno ustvarjati delitve in podrejati skupni boj interesom, ki nimajo nič za samosvojitvijo. Ker smo zmagali v enotnem boju za skupni cilj, lahko to in tako čisto stvar tudi skupaj praznujemo. S hvaležnostjo tudi do vseh tistih, ki so se kadarkoli kot domoljubi borili za slovensko stvar ali kakorkoli delali za njo. 17. decembra 1990 je bil velik dan. Dan domoljubja, državotvornosti, politične volje in demonstracije obrambne pripravljenosti. Tu je takrat v podporo plebiscitu stala udarna sila nastajajoče slovenske vojske. Zato je prav, da se tega dne spominjamo resnicoljubno in s hvaležnostjo vsem, ki so ga zasnovali in izvedli. Spoštovani, pred 28 leti smo se borili za Slovenijo. Danes se moramo boriti za resnico o tem boju in dostojanstvo tistih, ki so se borili, namesto da bi v čedalje bolj zahtevnih časih določali v sožitje in v skupno prihodnost usmerjene skupne cilje. Tri Jugoslavije so že propadle, nekateri pa bi institucije in simbole ene od njih še naprej častili in temu podrejali tudi samo osamosvojitev. Na dan proglasitve samostojnosti je bila na trgu Republike samo ena rdeča zvezda. Tista na zastavi, ki smo jo spustili. Od takrat smo zavezani našim simbolom. Po skoraj 30 letih je čas, da resnico o samosvojitvi Slovenije in boju za njo zve tudi mladina v naših šolah. Spoštovani zbor,
Vesel sem, da praznujemo skupaj enega od ključnih in prelomnih dejstev na naši poti v samostojno državnost. Želim vam močno praznovanje dneva enotnosti in samostojnosti. Praznujte vesel in miren Božič. Bodite zdravi, srečni in uspešni v novem letu. Naj živi demokratična in samostojna Slovenija. Hvala in slava borcem, ki so za njo padli. Naj živi!